Lepo pozdravljeni. Danes in jutri poteka Blejski strateški forum, že 17. po vrsti. Gre za strateški dialog na visoki ravni med voditelji iz zasebnih in javnih sektorjev o ključnih težavah, s katerimi se sooča Evropa v 21. stoletju. Zvrstilo se bo 23 razprav z več kot 160 udeleženci, na Bledu pa so dočakali predsednico Evropske komisije, premijeja Hrvaške in Albanije, kakor tudi predsednika Islandije in Moldavije. Prišlo je tudi 17 ministrov za zunanje zadeve, nekdani britanski premier Blair, preko video povezave pa je udeležence nagovoril predsednik Ukrajine Volodimir Zelenski. Kaj so povedali ob odprtju foruma, si poglejmo v prispevku. Slikoviti Bled bo dva dni gostil politike, gospodarstvenike in druge strokovnjake, ki se bodo posvetili različnim temam pod skupnim naslovom Pravilo moči ali moč pravil. In fact, we desperately need a much more effective multilateralism system to deal with global challenges such as poverty, inequality, polarization, climate change and many other problems. Ponovno definiranje mednarodnega sistema in nepredvidljivo mednarodno okolje, kar so sprožili vojna v Ukrajini in z njo povezana energetska in prehranska draginja, rastoča inflacija in krčenje svetovnega gospodarstva ter strah pred prihodnostjo, pa niso mogli prikriti, da je tokratna udeležba v primerjavi z lansko okrnjena. History has taught us that block division is not a solution. It is a problem. It brings along the state of fragile, constantly threatened peace, accompanied by an arms race, proxy wars and agonizing efforts for a peaceful resolution. Večja vloga jedrne Evrope se je namreč pokazala tako, da na Bledu ni bilo najvišjih predstavnikov, ampak so jih nadomeščali večinoma le ministri za zunanje zadeve tako držav članic Evropske unije kot tudi tretjih držav, kar je zgovorno dejstvo samo po sebi. Predlani in lani je na Bledu bilo več srednjeevropskih voditeljev, letos pa nobenega. The question of where its border might run in the Western Balkans and why. This could be the next central question for peace and security in Europe. This, however, depends mostly on the decision taken in Brussels as much as on those taken by countries of the Western Balkans. Poleg vojne v Ukrajini in posledic le-te, kot bi lahko bila ponovna razdelitev Evrope, ki se je že zgodila po drugi svetovni vojni, je bilo veliko pozornosti namenjene Zahodnemu Balkanu ter njegovi evropski poti, kakor tudi promociji slovenske kandidature za sedežne stalne članice v Varnostnem svetu Organizacije Združenih narodov za obdobje 2024-2025. It all depends on the power of democracy. It all depends on our capacity to uphold fundamental principles, to resist aggression, to protect our values and our friends. Delujoča in uspešna Evropska unija namreč ne more biti najmanjši skupni imenovalec za zadovoljitev nacionalnih interesov. So if we are to preserve basic principles, such as self-determination and the inviolability of borders, Putin cannot win this war. And Ukraine must win this war. This is absolutely clear. Da bi to dosegli, pa je treba postati neodvisen od ruskih fosilnih energentov, podpreti demokratične države, ki so najbolj izpostavljene tujim grožnjam, med njimi države Zahodnega Balkana, in na globalne geopolitične premike gledati širše ter z gospodarsko močjo braniti svetovni red, ki temelji na pravilih. Kot kaže, se nam znova obetajo podražitve. V torek 30. avgusta bodo cene pogonskih goriv in kurilnega olja ponovno višje. Bencin naj bi sicer predvidoma ostal na današnji ravni, ceni dizla in kurilnega olja pa bosta višji za skoraj 8%. Cena litra 95-oktanskega bencina in dizla se od 21. junija znova določa vsak drugi torek. V zadnjih tednih se je formula za določanje reguliranih cen pogosto spreminjala. Ceno so višale višje dajatve, davki, ki jih je sprejemala Golobova vlada, ta je s tem preprečevala večje pocenitve goriv. 17. avgustom se je zvišala tudi marža trgovcev. Od torka bodo cene pogonskih goriv ter kurilnega olja predvidoma naslednje. Bencin 1,49 evra za liter in dizel 1,77 evra. Liter kurilnega olja pa bo stal 1,54 evra. Cena za liter kurilnega
kurilnega olja bo tako na ravni za polovico višji kot ob začetku leta in najvišji v zadnjih dveh mesecih. Ob tej oceni v financah opozarjajo, da je odstopanje lahko večje, še posebej, ker je določanje cen v domeni trgovcev. V slovenski Istri so začeli sproščati ukrepe varčevanja s pitno vodo. Kot je na novinarski konferenci v Kopru povedal direktor rižanskega vodovoda Martin Pregl, je od danes dovoljena tako posebna kot nenujna uporaba vode. V torek se bodo končali tudi prevozi vode z Planinskega polja v Istro, je pojasnil. Dopoldne je bil v Kopru redni tedenski sestanek predstavnikov rižanskega vodovoda in civilne zaščite. Analizirali so stanje virov po padavinah v zadnjih 10 dneh in stanje pri uporabnikih. Uprava Republike Slovenije za zaščito in reševanje bo s torkom ustavila prevoze vode iz Unice v vodarno Cepki. Ti prevozi so bili letos ključni zato, da ni bilo treba uveljavljati redukcij, je dejal Pregl. Hkrati je poudaril, da je treba do prihodnjega poletja na državni ravni najti takšno rešitev, da vode nikoli več ne bo treba voziti s tovornjaki. Potem, ko je vladna služba za digitalno preobrazbo zaradi ugotovljenih nepravilnosti na slovenski regionalno razvojni sklad minuli torek naslovila poziv po takojšnji začasni ustavitvi vseh aktivnosti v povezavi z izvedbo izobraževanj, ki so pogoj za unovčitev digitalnega bona, je sklad v četrtek to odredil vsem izbranim izvajalcem izobraževanj. Ministrica Emilija Stojmenova Duh sporoča, da bo usoda digitalnih izobraževanj za starejše znana čez kakšen teden. Predsednik ZDUS-a Janez Sušnik ob tem poudarja, da je diskriminacija nesprejemljiva. ZDUS ni bil neposredno vpet v ta razpis, ampak samo skuša pomagati in rešuje skupne interese tako vladne službe za digitalizacijo, kakor tudi starejših oseb, da ne bojo diskriminirani in da se bojo lahko naučili, če bojo hoteli. Zdaj, a to z boni, a brez bonu, to je pa čist druga zadeva. Vprašanje, kakšna politika se bo naprej vodila, a ne s tem boni, jaz bi rekel tako, če za vse denar, ne bo za bone za vse, ali pa se boni dejansko tudi za te umaknejo. Pripravljamo novelo zakona. Pri pripravi te noveli se želimo odkrito pogovoriti in predstaviti, kaj sploh je možno narediti z sredstvi, ki jih imamo na voljo, z različnimi deležniki. Danes za nas je bilo izjemno pomembno, da smo predstavniki ZDUS-a predstavili ukrepe, ki jih načrtujemo za prihodnost in ki bodo možni zaradi novele zakona, ki jo pripravljamo. Eden od teh ukrepov je ustanovitev računalniškega sklada, s pomočjo katerih bodo lahko starejši, mlajši, pač katerikoli posamezniki, ne glede na generacije, kateri prihajajo, prišli do računalniške opreme, ki jo potrebujejo in si jo sami ne morejo privoščiti. Tukaj v večini primerov pri starejših ne bo možno, da vsak posameznik dobi svoj računalnik, ampak za nas je pomembno, da opremimo razne organizacije, ki recimo so v vsakdanjem stiku z starejšimi osebami, kot so ZDUS, kot so domove za upokojence, razne knjižnice in tako naprej, da imajo računalniško opremo, ki bo lahko na voljo tudi starejšim osebam. Da so nezadovoljni tudi delavci, ki za delodajalca opravljajo mednarodne prevoze s kombi iz Cerado, pa opozarja delavska svetovalnica. Na organizacijo so se obrnili delavci enega od transportnih podjetij, ki delajo v nemogočih pogojih in vozijo tudi po več kot 100 ur tedensko. V svetovalnici zato pozivajo k takojšnji uvedbi tahografov v ta vozila in k konkretnemu odzivu nadzornih organov. V nasprotnem primeru bo po njihovih besedah vsakdo, ki si bo zatiskal oči na pristojnem ministrstvu, objektivno in subjektivno odgovoren za takšne nesreče, ki bodo posledica takšnih delovnih pogojev. Smo zanesljivo in prilagodljivo logistično podjetje, pravi partner za vse, ki prisegajo na poslovno odličnost. Zaupa nam že preko 350 stalnih domačih in tujih poslovnih partnerjev, pravijo v podjetju Talar Trans. A na drugi strani organizacija, namenjena zagovorništvu, varstvu, promociji ter razvoju delavskih, socialnih in statusnih pravic najbolj ranljivih skupin, delavska svetovalnica opozarja. V Talar Transu se ne v koliko smo uspeli rekonstruirati v 10 ali 15 letih izmenjali več kot 100 voznikov. No.
Skratka, noben, bom tako rekel, ne, smo bili v kontaktu z recimo čez palc 10 zaposlenimi oziroma nekdanjimi zaposlenimi, nobene ni rekel ene pozitivne besede. Kot izpostavljajo v delovski svetovalnici, zaposleni v omenjenem podjetju delajo tudi po 100 ur tedensko, brez možnosti ustreznega počitka. Kako to zgleda v praksi, v nedeljo popoldan gre na firmo, opravi pa razvozov po Sloveniji, prije drugi dan nazaj, se stušira za eno uro, gre domov, pride nazaj na delo, puf, in šiba, ne vem, v Dortmund, Düsseldorf, kamorkoli pač že. Opozarjajo še, da gre za sistemski problem v mednarodnem transportu, tako imenovanih kombih Cerado. To so tovorna vozila, na katera gredo 2, 3, 4 palete in niso podvržena enakim predpisom, kot veljajo v tovornem prometu. Eden od teh delavcev, ki so se obrnili na nas, je, ko je imel pač abnormalno prekomerno naložen kombi, mislim, da za njem 100% več, ker je imel, da je prekoračil omejitev za 1,4 tone oziroma 1400 kg. Je poklical policijo, se samo prijavil tako rekoč in dobil odziv, ja, pa nimamo trenutno ljudi, gor, dol, levo, desno. Skratka, od 5 poskusov samo prijave v teh primerih so se policija odzvala le enkrat. Težava je tudi v tem, da takšen poslovni model vključuje dogovor med delodajalcem in delavcem, da mora delavec opraviti 8000 km mesečno in teh 8000 km je vključenih v minimalno plačo. Za preostanek pa se dogovorita za ceno 7 centov na kilometer, kar se izplačuje preko dnevnic. To ni osamljen primer v prevozu, to verjetno vsi vemo. Ti dogovori obstajajo in ti dogovori so zelo problematični iz večjih razlogov. Prvič, definitivno je to, in to je tudi finančna uprava takrat že odgovarjala, da to je utaja davkov, če ti prikazuješ fiktivne dnevnice. Ne? Druga težava je, da ti vozniki, kogarkoli biti voznik, je zdravje rizičen poklic. Ni treba verjeti nam, lahko prije takdaj, ko so kakšni naši starejši člani in pogled, v kakšnem stanju je njihovo zdravje, zlasti z vidika hrbtenice. Predsednik delavske svetovalnice pa je dodal, da je delovna inšpekcija septembra lani v omenjenem podjetju uvedla inšpekcijski nadzor, pri čemer je ugotovila kršitev delovno-pravne zakonodaje. Podjetju pa so izrekli sankcijo. Inšpektorat za infrastrukturo je med tem odgovoril, da zadeva ni v njihovi pristojnosti. Ni tahografov, ni nadzora, ni delovnega časa in ti kombi se množijo in tisto, kar smo mi dobili informacijo, da naj bi v bistvu te tahografe uvedli po 1.6.2026 leta gospodovega oziroma samo v mednarodnem prometu. Lukič je še spomnil, da je bila ta debata v državnem zboru izpostavljena leta 2017 pa 2018. Leta 2019 pa je takratna ministrica za infrastrukturo Alenka Bratušek rekla, da če bi Slovenija prihitevala z uvedbo tahografov, bi to pomenilo le dodatno administracijo in stroške za podjetja ter posledično zmanjšanje njihove konkurenčnosti. Zato je Lukič ponovno pozval k takojšnji uvedbi tahografov, da do takšnih zgodb ne bi več prihajalo. Talar trans je simptom, ni eksces, je poudaril in ponovil, da je treba zadevo rešiti danes, ne 1. junija 2026. V nasprotnem primeru bo vsakdo, ki si bo zatiskal oči na pristojnem ministrstvu, objektivno in subjektivno odgovoren za vsakršne nesreče, ki bodo posledica takšnih delovnih pogojev. V okviru krvodajalske akcije Vijolična kri za vse ljudi je danes že 200-tič daroval kri Bojan Gamse iz Maribora. Tako je postal prvi 200-kratni krvodajalec v severovzhodni Sloveniji. Center za transfuzijo in medicino UKC Maribor oskrbuje s krvjo klinični center ter Ptujsko in Mursko-Soboško bolnišnico. Sredi avgusta so imeli nekaj težav z zalogami določenih krvnih skupin in kljub vabljenju vseh krvodajalcev na njihovem seznamu jih niso zbrali dovolj. Zato so pripeljali zaloge iz Celja in Ljubljane. Imamo premalo posameznikov, ki nam lahko pomagajo. Zato moramo v državi razmisliti, kako bomo delali naprej, je povedala Erika Kavaš. Računa, da bodo z akcijo Vijolična kriza vse ljudi ponovno zapolnjene njihove zaloge. Zato trenutno nimajo večjih težav z izpolnjevanjem potreb po krvi.
Sedaj pa še k črni kroniki. V 87. letu starosti je po hudi bolezni umrl nekdani poslanec Ivo Hvalica. Bil je poslanec v prvih dveh sklicih državnega zbora in je pomembno zaznamoval slovensko politiko v prvih letih samostojnosti. Sožalje svojcem je izrekel tudi predsednik republike Borut Pahor, poslanci pa se mu bodo z minuto molka poklonili v sredo. Kot poslanec je bil znan kot kritičen in neumoren govornik. Ob obstrukciji zakona o privatizaciji igralnic leta 1995 je govoril več kot 4 ure, kar je najdaljši govor v zgodovini slovenskega parlamenta. Njegovo delovanje v parlamentu je zaznamoval tudi incident leta 1998, ko ga je takratni poslanec LDS Jelko Kacin udaril s časopisom. Odstranjevanje žičnate ograje na meji s Hrvaško se je začelo 15. julija. Če pogledamo podatke, se število nezakonitih prehodov državne meje na Hrvaškem letos v primerjavi z lani povečalo za 44,7%. Slovenska policija pa je v prvih 7 mesecih obravnavala nekaj več kot 8200 tujcev, ki so nedovoljeno prestopili državno mejo. To je 80-odstotna rast v primerjavi z enakim obdobjem lani. A kaj v tem trenutku izvaja ministrica za notranje zadeve Tatjana Bobnar? Namesto, da bi državljane Slovenije ščitila pred nasilnimi migranti, se je že julija podpisala pod odločitev o odstranitvi ograje z južne meje, ki nas je zadnja leta vsaj delno varovala pred vedno novimi vali migrantov. Danes se je Bobnarjeva sestala s hrvaškim kolegom Davorjem Božinovićem. Poglejmo, o čem je tekla beseda. Gre za prvo srečanje ministrice za notranje zadeve Tatjane Bobnar in njenega hrvaškega kolega Davorja Božinovića. Kot je povedala Bobnarjeva, je bilo veliko govora o policijskem sodelovanju obeh držav. Ne še enkrat ponovim ob tej priliki stališče Slovenije. Slovenija absolutno podpira čim prejšen vstop Hrvaške v šengenski prostor. In medtem, ko Slovenija ruši ograjo na meji, ministrica pričakuje, da bodo hrvaški kolegi v popolnosti izvajali nadzor na zunanji šengenski meji in kot je še povedala, pri tem uporabili vsa za to primerna orodja. Ob tem ministrica priznava, da se število ilegalnih migrantov zelo povečuje. Ugotavljamo pa znaten porast, da tako rečem, državljanov tretjih držav, ki jih prej nismo ugotavljali oziroma beležili, in sicer iz Indije, Burundija in pa iz Kube, ki prihajajo zakonito na območje Balkana in potem nezakonito prestopajo naše državne meje, in to je zagotovo pojav, ki zasluži in je in zahteva pravzaprav diskusijo tudi na ravni EU. Povedala je tudi, da je ograja zanjo neprimeren ukrep in dodala, nobena ograja ne more preprečiti migracijskih poti. Njenega kolega Božinovića pa veseli, da Slovenci dopustujejo na Hrvaškem. Raduje me da je ove godine već negdje oko 1.700.000 slovenskih građana boravilo u Hrvatskoj, što je nekih 30% više nego godinu ranije. Zahvalio se je, ker Slovenija Hrvaško potpira pri vstopu u Schengen in poudaril pomen policijskog sodelovanja. Što se tiče suradnje policije, mi sa naše razine apsolutno potičemo tu suradnju. Ovdje su glavni ljudi i hrvatske i slovenske policije koji su naravno konstruktivno sudjelovali u ovim našim razgovorima, ali i čuli ono što je jasno opredjeljenje dviju vlada, a to je da policije surađuju što intenzivnije. Poudaril je tudi pomen tesnega sodelovanja obeh policij, ko gre za preprečevanje nezakonitih prehodov meje, in dodal, da si bo Hrvaška zanj v popolnosti prizadevala. Nuklearno elektrarno v Zaporožju, ki so jo po začetku vojne v Ukrajini zavzele ruske sile, bo kmalu obiskala skupina strokovnjakov Mednarodne agencije za jedrsko energijo. Ta že dlje časa opozarja na nevarnost jedrske katastrofe, ker v bližini objekta v preteklih tednih znova prihaja do obstreljevanj, pa je pregled zgradbe in njihovih varnostnih sistemov trenutno ključnega pomena. Tako ukrajinska kot tudi ruska stran odgovornost za incidente v Zaporožju medtem še vedno pripisujeta drugi.
Turške oblasti so v torek sporočile, da bi morala ladja, ki je iz Odese v ponedeljek odpeljala okoli 26 tisoč ton ukrajinske koruze, v Istanbul pripluti po opolnoči v noči na sredo. Ukrajinska vlada je povedala, da je na pot pripravljenih še 16 plovil, vendar pa je predsednik Zelenski hkrati posvaril, da je za veselje še prezgodaj. Narazi vse zaleži od vykonanja bezpekovih parametrov inicijativ. А це відповідальність партнерів, в першу чергу Організації Об'єднаних Націй і Туреччини. Україна і Росія са договору із возу жита досягли шеле юлія, потім, ко пшеніця веч кот 5 місяців не могла запустити українських пристанищ. Многі упаю, да бо превоз житаріць успішен, тер да бо із воз українських приділков ублажив глобальну прехранську стиску. Na vzhodu in na jugu Ukrajine se med tem nadaljujejo spopadi. V napadu na minibus sta bila ubita vsaj dva civilista, ki sta skušala zapustiti regijo Herson. V mestu Mikolajev pa so ruske sile poškodovale študentske domove. Situacija na polju boju za minulo dobu ne zaznala sutjevih zmin. Prodovžujuća žorstoki boji na Donbasi, na Harkivščini. Prodovžujuća borodba za південь našoj državi. Українська артилерія і розвідка зробили вже багато для того, щоб знизити вогневий потенціал окупантів. І це відчувається. Урад Високого комісаря Сполучених Народів за чоловікові правіці є прийшній тиждень споручив, де в Україні від початку війни життя ізгубило всай 5237 цивілістів. Перебивавці міст, які вже для часа тарча нападов, се соочує туди з поманканням. Зато клюб неварності стоїв в довгих верстах і чакає на пакети помочі. Більшій часті входить літр масла підсолнечного. Килограмм сахара, 4 банки любой консервы тушеной, тушеного мяса, фасоль, ну, в зависимости, какой поставщик идет, бывает сгущенное молоко. Medtem, ko prostovoljci civilistom delijo hrano, pa v državo še vedno prihajajo dodatne pošiljke vojaške opreme. Ukrajina je v ponedeljek prejela več novih raketnih sistemov. Združene države Amerike pa so naznanile nov svežen pomoči v vrednosti $550 milijonov, ki bo vključeval tudi več streliva. Jutri bo po večini sončno, popoldne bodo v hribih posamezne nevihte. Poglejmo, kaj pravijo vremenoslovci. Jutri zjutraj bo pretežno jasno, po nekaterih nižinah bo megla. Čez dan bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo, predvsem v hribovitem svetu bo nastala kakšna ploha ali nevihta. Najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 17, ob morju okoli 19, najviše dnevne pa od 25 do 29 na Primorskem do okoli 30 stopinj Celzija. V sredo bo po deloma jasnem jutru čez dan nekaj spremenljive oblačnosti, predvsem v severozahodnih krajih, ter na Notranjskem bo popoldne nekaj ploh ali kakšna nevihta. V četrtek bo zjutraj delno jasno in po nekaterih kotlinah megleno, dopoldne se bo od zahoda pooblačilo in tudi pričelo deževati. Dež bodo večera zajel vso Slovenijo. Ponovno pozdravljeni v naši družbi. Nekateri umetniki slikajo tihožitja in ustvarjajo abstraktne figure iz plastike ali kovine. Kitajski kipar pa iz gline, ki jo pripravi na domačem dvorišču, oblikuje podobe mimoidočih. Umetnine, ki običajno niso večje od človeške dlani, privabijo veliko pozornosti. Posnetke kipcev si na spletu običajno ogleda tudi več milijonov uporabnikov. Umetniki za ustvarjanje kipov in posod že več tisočletij uporabljajo glino. Z oblikovanjem omenjenega materiala se danes ukvarja tudi Kitajec Zhang Rong, ki je s posnetki svojih skulptur postal prava spletna senzacija. Kipar je povedal, da so ga za ustvarjanje navdihnili obrazi znancev in naključnih mimoidočih. Pri ustvarjanju glinenih skulptur so najpomembnejši obrazni izrazi. Ko v svojem življenju naletim na ljudi, ki izstopajo, jih zelo pozorno opazujem, da bi ujel njihove izraze. Zhang je še povedal, da se je s kiparstvom ukvarjal tudi njegov oče. Ko je bil še deček, se je z njim pogosto odpravil do templja, kjer mu je pomagal pri lažjih opravilih.
Čeprav se je v odraslih letih na to začel preživljati s kmetijstvom, se je v prostem času še vedno kratkočasil z oblikovanjem gline. Material pogosto pripravi na dvorišču, kjer glini primeša primerne količine vode. Seveda naletiš na ljudi, ki ti dajejo navdih. Nekega dne sem na cesti srečal starejšo sosedo. Opazil sem, da ima zelo izrazite obrazne poteze. Nenadoma sem si zaželel, da bi nemudoma ustvaril glinen kip. Ob cesti sem našel kos gline, nato sem poiskal prijatelja, ki je ta proces posnel. Video sem naložil na spletna družbena omrežja. Posnetek glinenega kipca starejše ženske je na spletnih omrežjih privabil veliko pozornosti. Kitajskemu kiparju zaradi njegovih portretov in ostalih pisanih figur danes sledi več milijonov oseb. Od svojih oboževalcev pa prejme tudi veliko naročil za ročno izdelane skulpture. Ko sem video naložil na splet, ga je pohvalilo veliko uporabnikov. Tem ljudem sem hvaležen iz dna srca. Tudi v prihodnosti se bom trudil, da bi ustvaril boljša dela. Ne le kipce, temveč tudi ostale umetnine, ki odražajo trenutne razmere in seboj prinašajo pozitivno energijo. Zhang upa, da se bo z umetnostjo ukvarjal še vrsto let. Ker je povpraševanje po njegovih umetninah tako visoko, je pustil svojo službo, da bi se posvetil le kiparstvu. Saj gre za delo, ki se mu zdi zelo zanimivo. Hvala za pozornost, draga gledalke in gledalci. Preživite čim lepši večer in mirno noč. Lep pozdrav.